Hvala lepa za povabilo, draga Irena. In seveda, dobrodošli v tej dvorani. Predvsem sem izjemno srečna, dovolite, da postanem, ker zdaj le ta trenutek ne vidim vseh, tako zdaj to vidim. Predvsem sem srečna, da vidim te mlade fante, dekleta, ki bodo čez nekaj let, mogoče čez najmanj 10 let, že tudi starši. In če razmišljamo o tem, kaj je to naši malčki, ki prihajajo v vrtec, pridejo z 11 meseci. Veste, da to, kar odžiješ, kar poješ, to je gradnik tvojega telesa. To je tvoj okvir, to je tvoja hiša. In če hiša ni dobro zgrajena, ne bo zdrava, ne bo v redu. Zato je pomembno, da v vrtcih in potem tudi v šolah, ne samo v vrtcih, kuhamo otrokom in jim dajemo najboljše, kar zmoremo tukaj v Sloveniji. In mislim, da je najboljše tisto, kar je narejeno oziroma kar zraste v naši bližini. Naši Slovenci nikoli niso imeli zelo, zelo veliko denarja, da bi bili onesnažili našo zemljo. V našem okolju smo vsi bolj kot ne revno živeli. Tako da je zemlja pri nas, prihaja izpod Pohorja, Slovenska Bistrica, tudi Haloze, se je pravzaprav ohranilo tisto majhno kmetijstvo in ravno ti majhni kmetje nam lahko pomagajo pri tem, da naši otroci v vrtcih in v šolah, v srednji šoli, je to tisto, kar pri nas tudi zraste. In seveda, zraslo bo zagotovo drugače, kot bi zraslo nekje v Španiji, kjer pod nekakimi drugačnimi pogoji delajo ti ljudje. Zagotovo ne delajo tako sami svojo zemljo, ampak so v nekem sužnjelastniškem odnosu do tega, kar počnejo. Zato imam zdaj ta trenutek pred očmi enega našega kmeta, Volk se piše, ki je do pred lani prideloval po integralnem načinu pridelovanja. Letošnje leto se je odločil, da ne bo več integralni, ampak bo eko, zato ker ve, da je to stopnja več in bo začel seveda ponujati takšno zdravo hrano. Ko me vprašate, ali je to modna muha, ne, to je edino, kar nas bo ohranilo. Nas, Slovence, ni ohranila samo beseda, ohranilo nas je to, da smo dobro jedli, da smo bili zdravi. In če vas zdaj ne pogledam, vidim, da ste tukaj zdravi. Poglejte te mlade, čudovito, čudovito vas je videti, da ste si zdaj le ta trenutek vzeli za to, da poslušate o tem, kako je pomembno jesti zdravo. In sem hvaležna za vsakega, ki mu ni vseeno, kako vzgajamo naše otroke, kaj jim damo. In jaz mislim samo to, če jih bomo imeli res iskreno radi, potem jim bomo ponujali tudi najboljše. Hvala lepa.